Joga je aktivnost, ki blagodejno vpliva tako na naše telo, kot tudi duha. Joga v naravi, v družbi enako mislečih, pa je še toliko bolj prijetna. V čudoviti naravi Bele krajine se je ustvarjen s to mislijo odvil joga festival. Nataraja joga festival se je letos zgodil prvič. Potem sem sanjala že kar nekaj časa, hotla sem popeljati svoje ljudi nekam v naravo, kjer lahko se naužijemo sonca, vode in veliko, veliko joge in zabave. V treh dneh festivala se je odvil pester spremljevalni in zabavni program. V prvem planu pa je bila seveda joga. Prišla sem, ker imam rada jogo. Joga je nekaj, kar sem odkrila, rečmo, 5-6 let nazaj in zelo rada delam in bom hodila še naprej. Obiskovalci Nataraja joga festivala so lahko spoznali forest jogo, booty jogo, yin jogo, flow jogo z bobni v živo, yoga burn, gong. Sem še kaj pozabila naštet. Mislim, da je to vse sup joga. Sup joga, tako da ja, otroška joga, pravlična joga. Na izbiro je bilo res veliko stvari. Nekatere od teh vad pri nas še niso na voljo. Zato je bil festival odlična priložnost, da jih udeleženci preizkusijo. Taki dogodki so zelo pomembni zaradi tega, ker pokažejo, da jogo v bistvu lahko vsak dela in da je za vsakogar krit. Zdaj tako veliko različnih vrst joge in kar res lahko potem delaš na tistem, kar ti hočeš. Ali hočeš, da se raztegneš, ali hočeš, da nekaj duševno narediš, ali hočeš, da si močnejši, da se prešvicaš. Malo širši množici prikaže vse te različne stile in da lahko vsak dela jogo. Joga je vadba, ki svoje znanje črpa iz več tisočletne tradicije, na podlagi katere pa se rojevajo številni novi stili, prilagojeni sodobnemu načinu življenja. In tako je v zadnjem času, še posebej v poletnih mesecih, velik hit tudi vadba joge na supih. Meni sup joga predstavlja nek advent, v smislu tega, da je pod mano ni ravna podlaga, druga stvar je pa voda in narava. Predvsem je ravnotežje, ne? Da pri sup jogi se v bistvu lahko vidiš, kje moraš še več delati, ne? Kje prideš do položaja na drug način, kot na samih tleh. To je odlična športna aktivnost za odlično pripravljenost za psihofizično kondicijo, da ostanemo zdravi, da smo pripravljeni na vse izzive, ki nam jih prinaša življenje. Festival je fantastična kombinacija različnih stilov, ki krepi telo in duha. Zelo sem ponosna, da sem lahko na prvem takem festivalu, ki je vključen cela družina, vključno z otroci in z različnimi stili joge, da sem tudi jaz lahko učiteljica. Sestro smo prišli na sestrski vikend in imamo se odlično. Moja sestra je zdaj naredila učiteljski tečaj, tako da že obvlada, jaz pa tudi še uvajam, tako da je koristno z prijetnim.